Duhovna iskanja. Dobro jutro, drage poslušalke in poslušalci. S prvo adventno nedeljo začenjamo novo bogoslužno leto, ko nas bo pri nedeljski maši nagovarjal evangelist Matej, ki je svoj evangelij napisal za kristjane iz judovstva. Zato večkrat navaja Jezusove misli iz svetega pisma, ki so ga judje poznali. Danes poslušamo del Jezusovega govora o njegovem drugem prihodu na svet ob koncu sveta. Ko so ga apostoli vprašali, kdaj bo to in kakšno bo znamenje, ki bo ta prihod napovedovalo, jim je odgovoril, da nihče ne ve ne dneva ne ure. Zato morajo tako živeti, da bodo vedno pripravljeni na srečanje z njim. Pri tem jih je spomnil na Noeta z besedami. Kakršni so bili Noetovi dnevi, tako bo tudi ob prihodu Sina človekovega. Ker je Noe vedel, da se bliža potop, je začel pripravljati rešilno ladjo za svojo družino. Njegovi sodobniki, ki niso vedeli, kaj jih čaka, so se Noetu posmehovali. Ko je bilo že prepozno, so se uvedeli svoje nesreče. In takrat se je tudi njihova človeška modrost spremenila v nespamet in Noetova nespamet v modrost. S tem je hotel Jezus povedati apostolom in danes tudi nam, da na koncu vedno nastopi potop. Smo pač umrljivi. In le tisto, kar je zgrajeno na Božji besedi, ostane kot ladja ob potopu. Zato se današnji evangelij zaključi z Jezusovimi besedami. Zato bodite tudi vi pripravljeni, kajti ob uri, ko ne pričakujete, bo prišel Sin človekov. Ali drugače povedano, priprava na smrt je priprava na Gospodov prihod. Ob tem lahko rečemo, da nas bo adventni čas pripravljal na naše večno srečanje z Jezusom, katerega rojstni dan bomo obhajali na Božič. Da, advent je čas veselega pričakovanja. Leto se že nagiba k koncu in v tem času še posebej pričakujemo nekaj lepega. Ko izprežemo iz vsakdana, ko smo več skupaj, se poveselimo in družimo ob obloženi mizi. Se mogoče malo bolj zavemo, da človek ni ustvarjen samo za delo, sam zase, temveč da mora to, kar ima, kar doživlja, tudi z nekom deliti. Za nas kristjane pa je to še prav poseben čas. Z današnjo nedeljo se namreč začenja adventni čas, ki ga sklenemo v tednu po četrti adventni nedelji, na sveti večer 24. decembra. Adventno sporočilo trka na naša srca. Zbudi se, ki spiš. Ki spiš, ko pustiš, da pravo življenje teče mimo. Ko ohranjaš pogled na malih in velikih ekranih, polnih površinskih podob. Ko se ukvarjaš sam s seboj in se ne zanimaš za tiste, ki te obkrožajo. Ko te skoraj povsem okupirajo vsakodnevni opravki, nakupi zunanjost. Spiš, ko postajaš neobčutljiv za znamenja Božje navzočnosti okrog sebe. Na toliko načinov ti želi Gospod spregovoriti, tebi pa minevajo dnevi mimo njega. Zbudi se, zdaj je pravi trenutek. Predrami svojo dušo iz apatije. Bodi čuječ. Advent je čas prebojenja, novega življenja, je čas priprave na Božič. Vse lučke, okrasje in dobrote niso vredni nič, če se naše srce v tem času ne da na razpolago za sprejem novorojenega.
Ves adventni čas je namenjen razmišljanju o skrivnosti, da je Bog postal človek, eden izmed nas, da nam s človeškimi besedami in dejanji pove, da nas ima neizmerno rad in da nas nič ne more ločiti od njegove ljubezni. V cerkvah in po domovih spletamo adventni venec iz rastlinja s štirimi svečami, ki ponazarjajo štiri adventne nedelje. Danes smo prižgali prvo svečko in na to vsako nedeljo v adventu še eno več, vse do Božiča. Naraščanje luči simbolizira rast dobrega v življenju. Zimzeleni venec svojo barvo sredi zime vliva upanje in ima obliko kroga, ki nima ne začetka ne konca. Popolnost in večnost in je zato simbol Boga, ki je popoln in večen, saj je od vekov in bo na veke. Za kristjana adventni venec ni namizna dekoracija, je zunanje znamenje priprave na Božič. Molitev ob adventnem vencu povezuje družino med seboj in z Bogom. Prav s pomočjo molitve obvarujemo svetost božičnih praznikov, da jih blišč in komercializacija ne izpraznita vsega svetega in Božjega. Sem pripravljen odpreti vrata svojega srca in dopustiti, da se Jezus rodi v mojem srcu. V meni se rodi, kadar zaradi njegovega zgleda in njegove ljubezni začnem živeti dejavno ljubezen do bližnjega. Ko v mojih dobrih delih ni preračunavanja, pričakovanja, ko naredim nekaj dobrega zaradi dobrega samega, ko naredim nekaj dobrega, ker nekdo potrebuje mojo dobro delo. V mojem srcu se Jezus rodi le takrat, ko besedam sledijo dejanja. Z današnjo nedeljo zaključujemo teden Karitas. Letos nas je nagovarjalo geslo Skupaj delajmo za dobro in nas vabilo k dejavni ljubezni do sočloveka skupaj s sodelavci, prijatelji, družini, župniji, lokalni skupnosti. Skupaj delamo za dobro pa ni vabilo le za nekaj dni. Vabi nas v vsakem času, posebej pa nas nagovarja v adventu, da slišimo, sprejemamo, dajemo. Med nami so vedno ljudje v različnih stiskah, ubogi, ranjeni, zapostavljeni, bolni in osamljeni, na morebitnih stranpoteh. Iz našega srca, besed in dejanj lahko pride pomoč. Upanje, ki prihaja po Bogu preko nas. Priložnosti in možnosti za dobra dela je veliko. Obiščimo osamljene,
Pomagajmo sosedu s kakšnim opravilom. Ponudimo prostovoljno pomoč. Bodimo prijazni in potrpežljivi do vseh, ki jih srečamo. Prijazno govorimo neznance. Darujmo denar ali oblačila tistim, ki jih potrebujejo. In koliko dobrih del lahko naredimo že v svojih običajnih vsakodnevnih stiskah, v družini, v šoli, vsi, od najmlajših do najstarejših. S preprostim dejanjem, ki včasih ne vzame veliko časa, lahko nekomu pričaramo lepši dan in vlijemo upanje. Dodajmo letošnjemu adventu nekaj več. Ljudem okrog sebe prinašajmo iskreno ljubezen in sprejetost. Pomagajmo jim tam, kjer nas potrebujejo. Prav vsi smo povabljeni, da živimo živo vero, predvsem po dobrih delih za svoje bližnje. Kako lepa in resnična je misel, da je šele z drugimi ljudmi naše življenje polno in osmišljeno. In da ko odprem vrata bližnjemu, vedno vstopi tudi Božja ljubezen. Blagoslovljen adventni čas, odprimo vrata sočloveku, odprimo vrata Bogu. Spokojnost je premišljevanje, tam ni skrbi raztrisenosti. Daj mi ljubezen, daj mi modrost, daj da bom dober, usmiljen, preprost. Daj mi veselje, Gospod, Tvoja najroka me vodi povsod. Kjer ljubezen je in modrost, tam ni strahu nevidnosti, kjer je strpnost, ponižnost, tam ni jezav znamirjanja. Tam, kjer strah Gospodov varuje dom, tja sovražnik ne more vstopiti. Kjer usmiljenje je in obzirnost, tam ni potrate ošabnosti. Daj mi ljubezen, daj mi modrost, daj da bom dober, usmiljen, preprost. Daj mi ubožstvo vesel, Današnjo oddajo smo pripravili Jože Pribožič, Andreja Dermol ter tehnik Dragan. Želimo vam lepo nedeljo. Duhovna iskanja.